lepo vas pozdravljam na prvi seji občinskega sveta v sklicu, torej v mandatu 2022-2026. Za današnjo sejo sta se opravičila svetnica Mojca Čep in svetnik gospod Aleš Smrdel. Tako kot je zapisano v poslovniku, predlagam, da svojo prisotnost v dvorani občinskega sveta potrdite z glasovalno napravo. Ugotavljam, da je prisotnih 11 članov občinskega sveta. Občinski svet je sklepčen in lahko razpravlja in odloča. Na današnji seji bomo, tako kot že vrsto let, bodo na svojim obiskom počastili predstavniki Slovenije goriških skavtov, prinesli nam bodo betlehemsko luč in bodo nam podali tudi poslanico miru. To bomo, predlagam, da jih povabimo, ne vem, če so že tukaj, ampak povabili bomo jih dvorano po sprejetju dnevnega reda. Tako da prehajamo po dnevnem redu naprej, tako kot ste ga dobili sklicem. Druga točka, torej pred potrditvijo dnevnega reda, na drugi točki se bomo pregledali zapis sklepov prejšnje, torej konstitutivne seje občinskega sveta. Zapise konstitutivne seje ste dobili z sklicem, skupaj z dnevnim redom. Sprašujem, ali želi kdo razpravljati o tako zapisanih sklepih, kot ste jih prejeli z gradivom. Vidim, da ne želite razpravljati, zato predlagam, da z glasovanjem potrdite sklepe konstitutivne seje občinskega sveta. Za zapis sklepov je glasovalo 12 članov občinskega sveta, proti nihče. Prehajamo na potrditev dnevnega reda. Torej, s sklicem 5. decembra ste prejeli predlog dnevnega reda skupaj z gradivom. Nekaj gradiva ste dobili danes tudi na klop. Gradivo je tudi objavljeno na naši spletni strani www.poševnica.lenart.si. V postopku določanja dnevnega reda je prvo, če je slučajno kakšen umik, katere točke iz dnevnega reda kot predlagatelj dnevnega reda ne predlaga nobenega umika. Sprašujem, ali je potrebna morebitna razširitev dnevnega reda. Ugotavljam, da ne. Dajem v razpravo predlog dnevnega reda z 10 točkami, takšnega, kot ste ga dobili s sklicem seje. Prosim za potrditev. Za predlagani dnevni red je glasovalo 13 članov občinskega sveta, proti nihče. V tem času sta se nam pridružila še svetnica in svetnik, prijazno jih tudi vaju pozdravljam. Sprejeli smo dnevni red in kot rečeno, vabimo predstavnike Slovenije goriških skavtov, prosim, če grete do govornice in nam podate, tako kot vsako leto, razen v letih, ko je bil COVID, ko je to bilo onemogočeno, da nam podate poslanico. Lep pozdrav iz Slovenije goriških skavtov.
Leto je spet na okrog in med vas smo prinesli Luč miru iz Betlehema. Lepo vas vabim, da prisluhnete poslanici letošnje akcije. Kaj ti je, da spiš? Vojna, stiske, bolezni, nesreče, osamljenost. Kaj pa ti? Se bojiš? Živiš, kako da se ti nič ni zgodilo? Sveda težko nam je, ko vidimo, kaj vse se dogaja in se nam zdi, da ne moremo nič. Pa vendar je že iskra dovolj, da vname ogen in kaplja dovolj, da ga pogasi. Zbudi se, Božič je, naj ti ne bo vse eno za temo v svetu, niti treba spremeniti vsega. Naredi eno dobro delo, pospravi sobo, skuhaj komu kavo, spusti avto pred se. Ko boš premaknil sebe, boš obrnil svet. Zaneti iskro, naj v tebi zasije luč. Vstani in sveti. Letošnja poslanica nam govori o tem, da vsakem nas je moč, da z eno majhno iskro lahko naredimo dosti dobrega. Ja bi zdaj tudi izkoristil to priložnost, da vam v imenu vseh Slovenije Goriških skautov voščim blagoslovene božične praznike in da vas v naslednjem letu v vaše življenje in v vaše dejanje vodi luč. Hvala lepa za to vašo gesto oziroma to poslanico. Da še lučko dobimo, ne? Seveda dobite lučko. Prehajamo na četrto točko dnevnega reda, poročilo župana. Pri tej točki ponavadi spregovorim o nekih zadevah, ki so se zgodile od zadnje seje. Torej, zdaj je minilo malo več časa, ne, od zadnje seje, ki je bila v prejšnjem sklicu, pa do te prve tega sklica. Torej, čisto na kratko bom vam podal nekaj informacij in sicer z konstitutivno sejo, ki je bila 8. tega meseca, sem imenoval vršilko dolžnosti direktorice občinske uprave gospo Mojco Guzej. Namreč dosedanji direktor Martin Breznik je bil izvoljen za župana v občini Sveta Ana in je tam prevzel funkcijo župana in mi smo tako v skladu z zakonskimi določili in imenovali vršilko dolžnosti. Gospo Mojco, Mojca, želite morda par besed? Hvala za besedo in lep pozdrav vsem skupaj. Najprej bi se seveda želela zahvaliti gospodu županu za izkazano zaupanje in ponujeno priložnost. Priznam, da odločitev ni bila lahka, saj se zavedam, da je to delo zelo obsežno in odgovorno. Moje odločitvi je zelo pripomogla podpora mojih sodelavcev, za kar se jim seveda vsem skupaj iskreno zahvaljujem in upam, da tako tudi ostane. Verjamem, da bomo vsi skupaj dobro sodelovali in da bomo vedno izbirali prave odločitve, take, ki bodo najboljše za naše občane. V prihodnje nas čaka kar nekaj velikih izzivov, ampak vem, da jih bomo skupaj zelo dobro izpeljali. Hvala lepa. Hvala lepa. Hvala lepa. Zagotovo, če bo vsaki malo pripomogo k temu, bomo skupaj zagotovo uspešni. Torej, glede največje investicije, ki se je v tem letu dogajala v naši občini,
izgradnja čistilne naprave s prečrpalnim vodom in fekalno postajo. Moram povedati, da je naprava v poskusnem obratovanju in da smo pridobili tudi uporabno dovoljenje, tako da torej poskusno obratovanje bo trajalo eno leto. Izvajalec je v skladu s pogodbo zadolžen za vse, kar je potrebno z tem poskusnim obratovanjem, da on nadzira in to izvaja in nam potem čistilno napravo torej po enem letu preda. No, ampak mi bomo tudi seveda pri tem sodelovali, v pogodbi je tudi zapisano, da bomo, da so dolžni tudi izobraziti osebo, ki bo pač to lahko tudi potem nadzirala in vsaj nekem delu tudi upravljala. Naslednja investicija je gradnja gasilskega doma, prostovoljnega gasilskega društva v Voličini. Ta gradnja je zaključena, tudi mislim, da so inštalacije in vse, kar je potrebno, je urejeno, nekaj manjših del še je in okolica je, okolico je potrebno še urediti, tako da bo v spomladanskih mesecih, tako pravijo člani društva, da bo takrat tudi potem ena taka otvoritev, ne, tako gasilskega doma, kot tudi sprejem novega vozila, ki so ga v prejšnjem mesecu dobili, bodo tudi na nek svečan način tudi to obeležili. Naslednja investicija, ki je tudi končana, okolica in notranjost in zunanjost cimprače na Zavrhu, te stvari so bile tudi v, mislim, da že 10 dni nazaj urejene, tako da nam za prihodnje leto ostane še ureditev notranjosti. Tukaj mislim na opremo, ki jo imamo, ker je tudi bila v tej hiši, potrebno bo jo nekoliko počistiti, nekatere dele in jo tudi ustrezno pripraviti, restaurirati, da bomo jo namestili v te tri prostore, tako da bo potem ta cimprača tudi narejena in obnovljena tako, kot mora biti. Nadziralo jo je spomeniško varstvo, Zavod za spomeniško varstvo iz Maribora, tako da bo ta stvar tako urejena, kot se spodobi. Ne? Uredili smo tudi trg v Voličini, te stvari so, ta dela so tudi zaključena. Mislim, da bomo še v letošnjem letu ali pa kako bo pač vreme dopuščalo, se bodo zgradile še ene stopnice med trgovino in kulturnim domom, ki do povezale ploščad tega trga in to parkirišče, ki je za domom kulture, na katerem pač lahko ljudje parkirajo in potem tudi lahko, potem bodo lahko varno po teh stopnicah prišli na to ploščad. Naslednja zadeva so kolesarske povezave. V tem trenutku so na 4 odsekih se izvajajo dela. Na odseku proti Trojici so se začasno prekindla, potrebno bo izbrati novega izvajalca. Proti Jurovskem dolu zadeve potekajo, prav tako proti Voličini, zdaj bo pač, zdaj so praznični dnevi, pa tudi vreme ne dopušča, ampak koliko bo se dalo, tudi v zimskem času bodo izvajalci naredili, tako so povedali. Proti Benedikto so začeli s podiranjem dreves na tistih delih, kjer bo pač potekala kolesarska pot. Proti Sveti Ani je izbran izvajalec, tako da bo pričel v prihodnjem letu z delom. Prav tako bo v 22. tega
meseca izbor izvajalca za krožišče na tem odseku proti Sveti Ani. Mislim, da proti Senarski čez Radehovo je prav tako razpis končan. Mislim, da bo tudi v kratkem izbira izvajalca. Razpis pa še ni bil objavljen iz Lenarta proti Pernici, to pa bo mislim, da v mesecu januarju. Toliko o kolesarskih poteh. Zimska služba je bila v tem prvem sneženju stestirana, mislim, da sta oba izvajalca dobro opravila to delo. Upamo, da bo čim manj akcij, ne, ena mislim, da nastane čez 6000 evrov, ena akcija pluženja in posepavanja za naše občinske ceste in javne površine. Tako da sneg sicer mora biti nepretirano, sej pa ga najbrž ne želimo. Naslednja zadeva so božično-novoletne prireditve. Te so v prejšnjem tednu odpadle zaradi slabega vremena, tudi za jutri je napovedano bolj slabo vreme, bomo videli, kako ali bo prireditev ali ne, če bo slabo vreme, bomo pač tudi odpovedali. Mislim pa, da smo se dogovorili, da bomo 30. decembra tudi, ki prej ni bila predvidena prireditev, smo se dogovorili z nastopajočimi, da bo 30. ne, seveda, če bo vreme dopuščalo. Povem še tudi to, da je letos predvideno silvestrovanje, tako kot je bilo pred covidom, ob 10. zvečer na Silvestrovo, pa tam do 2., 3. ure zjutraj, na novega leta dan. Drugače pa je kar precej razno raznih prireditev, ki jih pripravljajo tako društva, kot tudi osnovna šola, vse te stvari so tudi, mislim, da ste jih dobili, lahko pa si jih tudi na naših spletnih straneh pogledate. Toliko, spoštovane svetnice in svetniki, o tej točki poročilo župana. Seveda pa v naslednji točki, pa če bo tudi kakšno vprašanje, lahko tudi odgovorim ali pa tudi kdo iz občinske uprave. Torej zaključujem 4. točko dnevnega reda, poročilo župana, in prehajamo na 5. točko, pobude in vprašanja. Prosim, kdo želi postaviti vprašanje ali pobudo? Svetnik Gregor Muršec, prosim, izvolite. Lep pozdrav vsem skupaj. Jaz sem eno pobudo pa eno vprašanje iz strani občanov. Pobuda se glasi na odlok o merilih in pogojih za določitev podaljšanega obratovanja časa gostinskih obratov in kmetij. Dajemo pobudo, da bi se na novo določili in sestavila merila in pogoji za teh določitev obratovalnih časov glede na prireditve, obratovanje gostinskih lokalov in turističnih kmetij. Odlok je sedaj namreč napisan vse splošno ter velja ne glede na vrsto prireditve, na lokacijo prireditve in čas za vse enako. Stari odlok je bil izdan in napisan leta 2009, v tem času se je marsikaj v občini Lenar spremenilo, naselja so se povečala, število prebivalcev se je tudi spremenilo, tako da mislim, da bi morali v odboru za družbene dejavnosti sestaviti natančna in jasna merila, pogoje in kriterije, po katerih bi se lahko ravnali organizatorji prireditev in dogodkov. Kajti družabni dogodki in prireditve menimo, da so zelo pomemben dejavnik za prepoznavnost kraja in turizem. Tako da to bi bila pobuda.
če bi se lahko to na novo določilo. Hvala lepa. Eno vprašanje, pa še potem iz strani občanov. Marsikatera občina lahko z svojim notranjim aktom določi, da se staršem plačilo vrtca, ki je določeno strani odločbe CSD-ja, še dodatno zniža, glede na to, da se upošteva stanovanjski kredit občano pri odločbi. Ne. Zdaj glede na povečano priseljevanje družin z otroci v naš kraj ter pozidavo z bloki in hišami, menim, da bi dobra referenca za kot privabna točka za ljudi, ter seveda vprašanje, zakaj se v občini Lenart to ne upošteva. Hvala. Reda. Ta pobuda glede odpiralnega časa, to smo že ugotovili v zadnjem letu ali pa pol leta zadnjega zagotovo, da je potrebno ta akt posodobiti in nekaj smo že razprav imeli skupaj v okviru medobčinskega redarstva, tudi policije in tudi skupne občinske uprave, ki jo imamo skupaj z večjimi občinami, kateri tudi izdajajo dovoljenja za povečano za uporabo zvočnih naprav in potem tudi povečan hrup. Mi bomo to vzeli na znanje in mislim, da lahko osnutek tega pravilnika, po katerem se izdajajo dovoljenja, da bomo ga v okviru občinske uprave pripravili in potem normalna procedura na občinskem svetu obravnava na odboru in bomo pač ugotovili, kaj je najbolj primerno za čas in tudi vem, da imamo lokacije tukaj v centru mesta, imamo lokacije obratov takšnih tudi gostinskih kmečke turizme na podeželju, imamo jih tudi izven naselja, tako da mislim, da lahko pripravimo en kvaliteten dokument, na katerem bomo se poskušali čim bližje približati temu. Seveda pa mora pa biti zagotovljena neka zakonska merila, preko katerih pač ne moremo. Kar se pa tiče drugega vprašanja oziroma pobude, to pa, glejte, v prihodnjem letu, mislim, da v februarju bomo se zagotovo v občinskem svetu torej okvarjali z ceno storitve v vrtcu, tako za prvo kot drugo starostno obdobje. Če pogledate primerjalno, smo mi daleč, smo pod povprečjem, zelo pod povprečjem. Po zadnje podražitve, ki so se zgodile, mi nismo reagirali na to, smo pač nekako smo pustili še to ceno, zdaj pa mislim, da bomo jo morali v začetku prihodnjega leta tudi ustrezno popraviti. To pa moram reči, da jaz, to pa je stvar, da bomo to proučili, ne? Če ima nekdo kredit, pa da bi zaradi tega imel zmanjšano oziroma da bi manj plačeval vrtec. Jaz mislim, da se te stvari enotno pri nas urejujejo preko socialnih transferjev, preko centra za socialno delo. Zdaj, če imajo to, katere občine, ne vem, mi bomo to proučili, pa bomo videli, kaj je pač primerno. Ne? Zdaj moramo pač tudi skrbeti za to, da neke razlike med ljudmi ne delamo. Ne? Vsekakor pa moramo biti nekako socialno čuteči in seveda
to smo pač ves ta čas, smo, če gledate nazaj, mi smo ves čas imeli cene oskrbnine v vrtcu nižje, oziroma pa vedno v spodnji polovici. Ne? Tako da, toliko. Naslednji želi postaviti vprašanje ali pobudo gospod Maksimilijan Šoman. Izvolite. Gospod župan, hvala za besedo. Vsi lepo pozdravljeni. Danes ne bom še postavljal nadležnih vprašanj, da bi morali predolgo odgovarjati, ampak vem pa, da občinska uprava pripravlja projektno dokumentacijo za dva naša zelo pomembna projekta, in sicer projekte za izvedbo že, za prizidek osnovne šole in za zdravstveni dom. In tu bi res prosil, da pač občinska uprava, ki skrbi za pridobitev te dokumentacije, da podamo zahtevo, da praktično ti objekti ne smejo imeti fasadnega ovoja več kot maksimalno 50% steklenega. Zaradi tega, ker pol bomo imeli glede na te energetske čase zelo velike težave kasneje, ker bomo imeli drage objekte zaradi ogrevanja in hlajenja. In bi pač res želel to upozoriti, da s projektanti komunicirate v to smer, da ne bo preveč stekla na teh objektih. Vsem je jasno, da nad parapeti, da pa do spuščenih stropov je lahko zasteklitev, vse ostalo pa je po mojem nepotrebno, ker smo bolj, bom rekel, podeželska občina, še vseeno kot pa neka mestna občina, kjer bi morali imeti samo zasteklitev. Tako da se mi zdi to zelo pomembno in prosim, da to prenesete projektantom. Hvala za besedo. Hvala lepa. No, mi obe te investicije bo ta tudi, tako vse računamo in takšna navodila smo dali, da se bomo lahko prijavili tudi na ekosklad. Ne? Tam pa so te razmere, oziroma tam so pa tudi posebni pogoji, ne? Ker če nimaš objekta sprojektiranega in zgrajenega tako, kot se zahteva, kot so zahteve ekosklada, pol seveda tiste subvencije ne moreš prejeti. Tako da je pa zagotovo to pobuda na mesto in mislim, da lahko tudi te projekte bomo vam jih predstavili, boste jih videli, če želite, in to ni najbrž nobena, zagotovo to ni nobena skrivnost. Hvala lepa za pobudo. Besedo dajem svetniku gospodu Silvo Muršecu. Izvolite. Hvala, gospod župan, za besedo. Lep pozdrav vsem nazočim. Jaz bi postavil eno vprašanje, ki se ga prejel danes zjutraj od ene občanke. Žal še nisem utegnil preveriti, če je to, kar mi je poslala, samo kar je navedeno, drži. In pravi naslednje. Opozorili so ljudje, da se baje za gradnjo hiš pod Rebernikom blizu Račjega Gaja uporablja elektrika iz čistilne naprave, ki je preko potoka, kjer je kabel speljan preko potoka. Sama je šla pogledat in res je električni kabel iz čistilne s podaljškom speljan preko njive in potem preko globovnice. Vmes se je podrlo še drevo in potem preko potoka do hiš. Kako je to mogoče? Nekdo kar pravi, citiram, to je moja domneva, torej to je njena domneva, kako je to mogoče, da nekdo kar za občinsko elektriko gradi hiše? Da ne govorimo sploh o tem, da je kabel po njivi speljan, ki je pripojena od vode, sedaj seveda od snega, kar je smrtno nevarno za živali in ljudi. To je moje vprašanje. Ja, hvala lepa za to vprašanje. Lahko takoj na to vprašanje odgovorim. Te stvari so nam znane že več kot 14 dni. Gospa je tudi prijavo naredila na policijo, tudi na občino. Glejte, to je za ta kabel, ki je tudi še dan v dodatno cev preko teh kmetijskih površin do teh hiš, ki se gradijo, je res priključen na
elektrikove čistilne naprave. To je v dogovoru z investitorjem iz občino. On je o tem nas obvestil in nas, pravzaprav ni nas obvestil, nas je prosil, če lahko to naredi. Mi smo mu to dovolili in ima pisno dovoljenje, ker opravlja strojne omete v teh hišah in v okolici pač se ne more priključiti, na, ker imajo izvajalci takšno napravo, da se ne more priključiti in zaradi tega je to tako narejeno, mi smo mu pač tako smo mu to dovolili in bo tudi elektriko in te stroške ustrezno poravnal. Ja, ni to kar tak, ne. Vemo pa seveda, kdo s to, koga to tak zanima in vse, ne, se to vredo to. Toliko v odgovor, druga pa ni bilo vprašanje, ne? Drugega vprašanja pa ni bilo, ne, povezanega s tem. Hvala lepa, gospod Muršec. Še želi kdo postaviti vprašanje oziroma pobudo? Ni, ni torej več vprašanj in pobud, zato zaključujem peto točko dnevnega reda in prehajamo na šesto točko dnevnega reda. Sklep o imenovanju predsednikov in članov stalnih delovnih teles občinskega sveta, torej gre za štiri odbore, tri odbore in komisijo, odbor za komunalno in gospodarsko, infrastrukturo, varovanje okolja in urejanje prostora, odbor za gospodarstvo, kmetijstvo in finance, odbor za družbene dejavnosti in statutarno pravno komisijo. Ta predlog je pripravila komisija za volitve in imenovanja, katera je bila na prejšnji seji imenovana. Prosim gospo Brigito Rojs, če da podate kratko obrazložitev pred razpravo in odločanjem. Hvala za besedo, lepo pozdrav tudi z moje strani. Torej, kot je že gospod župan navedel, gre za komisije in pa odbore, ki so stalna telesa, določena že statutom. Na to nadalje poslovnik tudi določa njihov način dela, vsebino dela in pa potem seveda samo imenovanje. Člani in članice se nekako imenuje na podlagi mandatov, ki so jih pač pridobili na podlagi volilnih rezultatov, kjer se sorazmerno upošteva število prejetih glasov in pa število mandatov v volilnih odborih in komisijah. Vsi ti odbori in še potem tale statutarno pravna komisija štejejo 7 članov. 4 člani so vedno člani občinskega sveta, članice člani občinskega sveta, tudi njihov predsednike iz občinskega sveta. 3 pa so zunani člani, katere so stranke oziroma liste predlagale. Statutarna komisija je včeraj takole podala predlog in lahko navedem potem se te člane še, ne, odboru. Mislim, da so dobili pisno na klop svetnice in svetniki, ali je potrebno prečitati člane odboru oziroma jih ni potrebno. Želi kdo razpravljati o tem sklepu? Ne želi, zato prosim, da z glasovanjem potrdite imenovanje predsednikov in članov stalnih delovnih teles občinskega sveta. Kdo je za oziroma kdo je proti? Za je glasovalo 13 članov občinskega sveta, proti nihče. Prehajamo na 7. točko dnevnega reda, sklep o imenovanju nadzornega odbora občine Lenart. Tudi tukaj prosim gospo Brigito Rojs, da pove, da pač predstavi to točko. Gre za torej
lokalna samouprava pozna tri organe lokalne samouprave, občinski svet, nadzorni odbor in župana. Te tri funkcije so samostojne in morajo dobro sodelovati. Prosim. Ja, hvala. Nadzorni odbor in občine pa je torej najvišji organ nadzora javne porabe v občini. Nadzorni odbor ima prav tako 7 članov, imenuje ga pa občinski svet na predlog komisije za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja, in sicer izmed članov po določenih pogojih, se pravi, da ne smejo biti člani občinskega sveta v nekaterih zavodih, tako da pa tudi nekako je priporočljivo, da poznajo nekako delo z področja računovodstva. Statut in pa poslovnik določata tudi samo delo in pa potek njihovega imenovanja. Komisija je včeraj pripravila ta predlog na svoji seji. Statut nadalje tudi določa od 38. pa do vključno 54. člena naloge nadzornega odbora. Nadzorni odbor pa ima tudi svoj poslovnik, na podlagi katerega potem dela in pa vodi postopke. Prav tako so mandati v tem nadzornem odboru razdeljeni glede na volilni rezultat. Hvala. Hvala lepa. Nadzorni odbor pa na prvi seji, ki jo skliče župan, potem izvoli predsednika nadzornega odbora. To bodo tako, da občinski svet ne imenuje, ne izvoli predsednika, ampak si ga sami izvolijo. Prosim, želi kdo razpravljati o tem predlogu? Ne želi. Predlagam, da z glasovanjem potrdite sklep o imenovanju nadzornega odbora naše občine. Za je glasovalo 13 članov občinskega sveta, proti nihče, nadzorni odbor je imenovan. Prehajamo na 8. točko dnevnega reda, imenovanje podžupanov. Tako kot vse mandate do sedaj, bom tudi v tem mandatu imenoval 2 podžupana in sicer mesto podžupana je v občini zelo pomembno, ne samo tudi z tega vidika, da gre za, da pač podžupan v nekih trenutkih nadomesti župana, da opravlja delo na mesto župana, da tudi opravlja protokolarne funkcije. Gre za to, da podžupani morajo biti tudi člani občinskega sveta, tako da je tudi zaradi tega v vseh vidikih glede odločanja in predlaganja nekih odločitev je to pomembna funkcija. Odločil sem se, da bom za podžupana ponovno imenoval gospoda Francija Ornika, kateri je že kar nekaj mandatov opravil to funkcijo. Tako sva se dogovorila tudi že pred volitvami, da če bomo izvoljena, da bomo tudi v tej ekipi še opravili en mandat. Zato si, Franci, želim dobrega sodelovanja še naprej. Za naslednjega podžupana pa imenujem Gregorja Raduho, mlajšo generacijo. Prav tako, Gregor, si želim, da bomo dobro sodelovali, da bomo pač delali za to, za kar so nas ljudje izvolili. Tukaj sem pripravili so mi v občinski upravi listino o imenovanju in tudi sklep, kateri bo objavljen v medobčinskem uradnem vestniku. Franci, čestitam.
tako, na tak način je zdaj občinska, so funkcije razdeljene, tako v občinskem svetu, nadzorni odbor imamo podžupana, imamo zdaj samo še to praznovanje opravimo, pa začnemo potem konkretno delati naprej. Sprašujem, ali želita tudi spregovoriti. Prosim, Franci. Spoštovani gospod župan, spoštovane kolegice svetnice, kolegi svetniki, delavci zaposleni občinske uprave, najprej seveda gospodu županu hvala za ponovno zaupanje. Glede na to, da te funkcije, kot je bilo že rečeno, ne prevzemam prvič, se tudi seveda dobro zavedam, kaj to pomeni, morda z novim mandatom še toliko bolj. Čaka na vse skupaj seveda veliko dela, tudi občinska uprava se reformira, kot smo slišali. Želim si seveda z vami, spoštovane kolegice in kolegi svetniki, dobrega sodelovanja, tudi z občinsko upravo. Doslej ni bilo težav, verjamem, da bo tudi v bodoče tako. Po svojih najboljših močeh se bom potrudil, da bom deloval in sodeloval vsemi, ne glede na to, na kateri listi je kdo bil izvoljen, da bomo pravzaprav vsi skupaj koristno in kar se da uspešno delali v korist tistih, ki so nas postavili, se pravi naših občank in občanov za blaginjo vseh nas. Najlepša hvala še enkrat za zaupanje. Hvala. Hvala lepa za besedo. Kot prvo bi pozdravil vse prisotne in zahvalil bi se gospodu županu za izkazano zaupanje. Trudil se bom, da bom upravičil vaše zaupanje, da bomo pač sodelovali ne glede na pripadnost strank oziroma razdelitev med leve in desne oziroma zelene in črne, kot pravijo. Tako da verjamem, da je neka nova energija pomlajena, pomlajen občinski svet in mladost in izkušenost. Mislim, da je neka dobitna kombinacija za ta vaš mandat. Hvala lepa. Hvala lepa. S tem smo, spoštovane svetnice in svetniki, zaključili 8. točko dnevnega reda in prehajamo na 9. točko dnevnega reda, sklep o začasnem financiranju občine Lenart v obdobju januar-marec 2023. Prosim, gospod Bredo Kos, da nam to točko predstavi. Namreč proračuna zaradi volitev seveda nismo predlagali in ga nismo sprejemali, ker je prav, da to stori novi sklic občinskega sveta in zato zakon to tudi predvideva in zato je potrebno sprejeti sklep o začasnem financiranju, torej do sprejetja proračuna. Prosim, gospa Breda Kos, izvolite. Lepo zdrav sem skupaj. Sklep o začasnem financiranju, ki ste ga prejeli skupaj z gradivom, določa in ureja začasno financiranje v obdobju od 1. januarja do 31. marca 2023. Pri pripravi sklepa smo upoštevali priročnik za pripravo začasnega financiranja, ki ga je izdalo Ministrstvo za finance. V obdobju začasnega financiranja se smejo uporabljati sredstva do višine sorazmerno s porabljenimi sredstvi v enakem obdobju v proračunu za preteklo leto.
Kakor pri pripravi proračuna, se tudi pri pripravi sklepa o začasnem financiranju navede splošni del proračuna. Vsi podatki so izpisani iz računovodskega programa in so usklajeni z realizacijo proračuna januar-marec 2022. Iz prilog je razvidno, da smo v tem obdobju imeli za 1.950.762 evrov prihodkov ter za 2.314.133 evrov odhodkov, katerim je potrebno prišteti še odplačilo dolga, kar skupaj znaša 2.420.323 evrov. Iz izračuna je razvidno, da smo imeli v prvem tromesečju leta 2022 za 469.564 evrov manj prihodkov, kakor odhodkov. Manko se je pokrival z ostankom sredstev konec proračunskega leta 2021, ki je bil v višini 632.428 evrov. Priloga sklepu je tudi posebni del proračuna. Sklep se objavi v medobčinskem uradnem vestniku in se bo uporabljal od 1. januarja 2023. Prvo branje proračuna pa načrtujemo v mesecu februarju. To bi bilo vse. Hvala lepa. Želi kdo razpravljati o tem predlogu sklepa o začasnem financiranju? Želi kdo postaviti morda kakšno vprašanje? Torej, to je zakonsko določilo, ki nam pač to omogoča in predlagam, da kolikor ni razprave, predlagam, da tudi ta sklep o začasnem financiranju podprete z glasovanjem. Za je glasovalo 13 članov občinskega sveta, proti nihče, sklep je sprejet. Ostala nam je še ena točka dnevnega reda in sicer sklep o vrednosti točke za izračun nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča v občini Lenart za prihodnje leto. To je tudi zakonsko določilo, katerega mora, torej občinski svet mora na zadnji seji v tekočem letu sprejeti vrednost točke, da potem se lahko to, torej, da lahko davčna uprava potem te stvari uredi za prihodnje leto. Prosim, gospa Brigita Rojs, za obrazložitev tega sklepa. Ja, hvala za besedo. Tako kot je že gospod župan povedal, gre za točko, ki jo imamo navadno na zadnji seji, je pa potreba se nam 15. člen odloka o nadomestilu za uporabo stavbnega zemljišča določa, da se mora sprejeti vrednost točke, ki se potem uporablja v naslednjem letu. Ta sklep tudi vedno objavimo v medobčinskem uradnem vestniku in ga potem moramo predložiti finančni upravi. Vrednost točke se torej usklajuje z rastjo cen življenjskih potrebščin v Republiki Sloveniji za eno leto nazaj in sicer v obdobju od novembra 22 primerjavi z novembrom 21 je znašal ta indeks 110, kar pomeni, da so se cene zvišale za 10% in se torej vrednost točke za toliko tudi zvišala. Mi imamo vrednost točke za stavbna zemljišča in pa polovično vrednost točke za nezazidana stavbna zemljišča. Toliko prosim torej za potrditev tega sklepa. Hvala. Hvala lepa. Želi kdo razpravljati o predlaganem sklepu? Ni potrebe po razpravi. Prosim, da z glasovanjem določite novo točko oziroma odločite o sklepu o vrednosti točke. Hvala lepa. 13 članov občinskega sveta je podprlo ta sklep, proti ni bil nihče, sklep je sprejet. Tako smo, spoštovane svetnice in svetniki, izčrpali predlog današnjega dnevnega reda.
Danes je bilo večkrat omenjeno, ne, da je to pač zadnja seja pred prazniki. Mi bomo z delom nadaljevali v začetku druge polovice januarja prihodnjega leta. Tako da, spoštovane svetnice in svetniki, ker smo pred prazničnimi dnevi, ali pa smo že v teku, torej prazniki so že, vas sprašujem, če želite, morda to je tudi na neka navada, že bila v občinskem svetu, da predstavniki svetniških skupin izrazijo kako misel in tudi podajo voščilo občankam in občanom. Kdor želi, prosim, bomo šli kar po vrsti, prosim Maksimilijana Šumana, vi boste začeli, pol pa bomo šli po tej vrsti dol, pa tako okrog. Prosim, gospod Šuman. Hvala, gospod župan. Seveda, z Božičem vsi pričakujemo vse najlepše, vsekakor tudi mi, oziroma naša lista Nove Slovenije, krščanskih demokratov, voščimo in želimo vsem našim občankam in občanom vesele božične praznike in uspešno novo leto 2023. Pri tem pa pripominjamo, da bodo prazniki toliko lepe, pa tudi novo leto toliko uspešno, koliko bomo seveda sami premaknili sebe in bomo sami vložili truda, tako da smo vsi, ne samo tisti, ki sedimo za to mizo, smo dolžni skrbeti, da je naša občina lepa in prijetna. In zato, kot so že uvodoma tudi skauti povedali, lahko z drobnimi stvarmi spreminjamo svet na bolje, kar si vsi želimo. In to želimo vsem našim občanom. Hvala za besedo. Hvala lepa. Predstavnik oziroma predstavnica Gibanja Svoboda, gospa Jožica, izvolite. Ja, v imenu svetniške skupine Gibanja Svoboda želimo vsem občankam in občanom in seveda vsem prisotnim v občini Lenart ter tudi vsi, ki nas poslušajo, mirne božične praznike, preživete v krogu družine in uspešen stop v leto 2023, v katerem želimo zdravja in medsebojnega spoštovanja. Hvala lepa. Svetniška skupina Slovenske ljudske stranke, gospod David Magoša. Tudi mi v imenu svetniške skupine in tudi v imenu občinskega odbora Slovenske ljudske stranke želimo vsem našim občankam in občanom in vsem ostalim, ki v Lenartu nekako preživljajo svoj čas, blagoslovljene, mirne, v družinskem okolju preživete božične praznike in v leto 2023 veliko uspehov, zdravja, sreče na vseh področjih in da bi tudi ljudje aktivno pomagali k temu, da skupaj nekako Lenart premaknemo še stopničko više, da skupaj kreiramo občinsko dogajanje in da smo v letu 2023 nekako vsi skupaj še za korak bolj zadovoljni v naše mesto, kot mislim, da že smo. Hvala. Hvala lepa. Predstavnica svetniške skupine SDS, gospa Ksenija Ilih. Ja, najprej lepo vsi pozdravljeni. V imenu svetniške skupine Slovenske demokratske stranke vam voščimo tudi z naše strani srečen blagoslovljen Božič, lepe božične praznike, preživete z družino in potem seveda tudi srečno novo leto 2023. Županu, novem občinskemu svetu, občinski upravi, želimo uspešno skupno delo in medsebojno sodelovanje in spoštovanje. Hvala. Hvala lepa. Lista proaktivnih. V imenu liste proaktivnih želim tudi vsem blagoslovene praznike, vesel Božič, srečno novo leto in probajte vsi na trgu noc praviti tisto, kaj lani pa predlani niste mogli, tako da vse dobro na prihodnjem letu. Hvala lepa. Še SD, Goraz Voglar. Lep pozdrav, hvala lepa. Tudi mi, seveda, socialni demokrati, želimo vsem lepe praznike, čim več zdravja, čim manj pokanja
čim več osebne sreče, dobrega sodelovanja v dobrobit občanov in v razvoj cele občine in Slovenskih Goric. Hvala lepa. Hvala lepa. No in na koncu se želim še spoštovane svetnice in svetniki, službenci občinske uprave in vsi tisti, ki nas spremljate preko TV zaslonov, se želim k tem prijaznim besedam svetnic in svetnikov in tudi prej na uvodu, ko so nas tako kot vsako leto z obiskom počastili tudi Slovenije Goriški skauti, se želim pridružiti tem lepim željam po dobrem sodelovanju in željam po dobrem delu. Torej želim vam vsem skupaj blagoslovljene božične praznike. Pred novim letom bomo praznovali še dan samostojnosti in enotnosti. Tudi to, z tega se moramo zavedati in ponosno praznovati ta praznik, izobesiti zastavo, ne, in potem želim, da bi korajžno, odločno, z veseljem in upanjem in tudi z zadovoljstvom vstopili v leto, ki prihaja, in tudi to, kar je kolega Gorazd povedal, ne, tistih pokov pa tega, to lahko tudi drugač obeležimo, tega pa najbrž moramo pač čim manj, kateri brez tega ne morejo, pač ne morejo, drugače pa zaradi živali in varnosti in vsega, kar je s tem povezano, pa prosim čim manj. Torej, vse dobro in naslednja seja v mesecu januarja. Hvala lepa. Spoštovane svetnice in svetniki, in s tem zaključujem prvo sejo občinskega sveta v mandatu 2022-26. Hvala lepa in lahko noč.